Slobo, prvi del priprave za nami, jutri odhajamo v Umag. Kako je bilo v tem uvodnem delu, ki je potekal na umetni travi? Zadovoljni z upravljanjem? Pa zadovoljni smo z upravljanjem, vsekakor mislim, da cela ekipa, vsi smo trdo delali. Mogoče malo mi čakamo, da pridemo na to na naravno travo, ker vseeno se pozna ta umetna podlaga, tako da ko mi čakamo jutri Umag, ampak z oddelanjem smo zadovoljni. Poškodbi si priprave začel na polno, kakšno je tvoje počutje, je kaj utrujenosti? Pa je utrujenosti kar nekaj, ampak se mi zdi, da tudi pri drugih igralcih, kar je normalno za ta del priprav. Jaz se počutam ok, malo je še prisotno straha, ampak mislim, da bo ta tudi s časom izginil. Prvo tekmo smo odigrali v petek proti Bravo, druga nas čaka jutri, nasprotnik je Levski, kar zahteven izziv verjetno, ne? Pa ja, ampak se mi zdi za ta del priprav, da je to čisto normalno, boljše igrati z boljšimi nasprotniki, tako da tudi sami vidimo, kje smo za to obdobje, tako da čisto v redu nasprotnika.